Perfektno pečen, sočen in pa predvsem zelo okusen svinjski kotlet. Pa ti, a znaš pripraviti eno od večnih žar klasik? Svinjski kotlet znajde se na vsakem pikniku, ker je to tanjši kos mesa, se peče na višji temperaturi in na direkten način. Ker se peče na višji temperaturi in na direkten način, ga moramo obvezno začiniti tik pred koncem peke ali po peki, zato da vseh začimb ne zažgemo.